Obomembi odpadkov sicer pomislimo tudi na njihovo ločevanje. Kot družba smo ekološko vse bolj ozaveščeni, pravi smo štukali iz novomeške komunale. Ampak je pomembneje, kako kakovostno, torej pravilno ločujemo odpadke. Trenutno na tem območju, kjer mi delujemo, približno 50 odstotkov odpadkov zajamemo ločeno na terenu, ostalih 50 pa gre skozi obdelavo. Tako da na koncu se odpadkov odlaga samo 5 odstotkov. Na odziv pri ločevanju odpadkov vplivajo tudi število ekoloških otokov, zbojniki in mesta, na katerih se ta nahajajo. Kot pravi Robert Sotler iz Žabjeva, so v sodelovanju s komunalom letos in lani postavili dodatne zbojnike za ločevanje petih frakcij. Ampak je težava? Da so ulice e, zelo oskrbne, zemlišče so vse do, do občinske ceste, in e, na koncu koncev imamo težavo postaviti zbojnike. Želeli bi imeti urejena zbirna mesta, vendar naletimo na občasne težave, ko nekateri krajani želijo, da so zabojniki v neposrednji bližini njihovih hiš. Ne pa tudi na njihovi parcelji. Te težave pestijo tudi druge krajevne skupnosti. Nekateri seveda bi radi to čim bliže, drugi spet čim dlje, zaradi motečih dejavnikov. Predvsem je pa pomembno, da je to nekje na vidnem mestu, v nekem urbanem, urejenem središču. Umaknjene lokacije namreč pritegnajo več kršiteljev. V vseh krajnih skupnostih se namreč vedno, kljub vsej infrastrukturi, soočajo z malomarnim odlaganjem odpadkov. Po pregledu zbornikov vidimo, da nekateri krajani kljub temu, da imajo različne zabojnike, da je vse jasno napisano, obveščamo jih tudi preko našega krajnega glasila. Vsako leto, najmenj dvakrat, mečejo v zabojnike odpadke, mešane. Ker v popravilo bi lahko bili zabojniki za, za mešane odpadke minimalni, za preostale pa veliki.